Živijo. Če je petkrat zgodovina, tako da probi bomo čim več povedati, Pol pa to je to samo počitnice. Poletje bomo uživali. Okay. Pravno je, da ne imamo danes preseljevanje ljudi, kako je nastala današnja podoba Evrope, kar se tiče naravov. V rimskem cesarstvu so se že dolgo soočali z odpadi plemen, ki so živeli ob mejah tega cesarstva, predvsem ob rekah Donava in Ren. In zaradi tega, ker so bila ta plemena v bistveno neizobražena, rimljani so jih imeli za zaostale, so jih imenovali barbari. No, Ta tribuna so pripadala dvema velikama, velikima skupinama in sicer germano in slovenom. To si lahko ogledate na zemljišču, da so tukaj divjina, te puščice, ko grejo zravenravenraven, vzdolž in pa slovenska, tisto zeleno središče. No, germani so v 4. in 5. stoletju začeli naseljevati. Ozemlje rimskega cesarstva, kjerkoli, ti, kje te stare germane v Google, boste dobili več ali manj slike, ki prikazuje zelo podobno kot tole ozadje, torej eno tako bojevito ljudstvo, vedno z orožjem, sredi boja. Zdaj, zakaj so se germani priseljevali na območje starega Rima? Ja, Prvčem, zradi tega, ker tam, kjer so živeli prej, ni bilo dovolj hrane, seveda so jih tudi pritegnili, sta jih pritegnila bogatstvo rimskega cesarstva in podnebje. In umikali so se, še pred enimi ljudstvi, oziroma pred enim ljudstvom, ki je bilo zelo napadalno in to so bili hunji. No, in grmanskim plemenom so sledila, pa tudi druga, no in temu pravimo. Priseljevanje ljudstvov je potekalo do sredine 7. stoletja. Britanci so imeli pravi domovino severno in srednjo Evropo, torej vzhodno od Rena in Donave, zahodno od današnje Vislije in Karpatov, in obstajalo je več grmanskih plemen, to so bili Almani, Goti, Vandali in na čelu plemen so bili plemenski poglavari. No, drugo tako, ljudstvo so bili pač, ali se imeli pa pravi homininom v vzhodnji Evropi, med Karpati in današnjo Ukrajino, v porečju rek Avstralije, Visle, Dnestra in Dnepra. Torej ta zelena barva. Obstajale več slovanskih plemenskih skupnosti in skupne zadeve so urejali na javnih zborovanjih, no zelo imate v ozadju nekaj slik iz življenja slovano. Uh, zanimivo je, da so živeli v zemljankah, to le imate pa zdaj v zadnjem času, ali pa tako je to kot slovansko naselje. No, malo si ogledate, s čim so se ukvarjali, kakšno bivališče so imeli. Zelo zanimivo. To so naši predniki. Omenil sem hunje, ki so bili pa zelo, zelo, zelo bojevito. Vlastno ljudstvo, ki je prišlo iz Srednje Azije v drugi polovici 4. stoletja, so prišli v Evropo in povzročili veliko preseljevanje ljudstev, ljudi so bježali pred njimi. Bili so potujoči pastirji, nomadi, živeli so v športorih in se ukvarjali z zelo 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 konjim. Zelo dobro so obvladali konje in to so spretno izkoriščali v bojih. No, najpomembnejši hunski vladar je bil pa Atila. Ki je imel vznemirjši, bič božji, in ko je ono mar, je tudi razpadla, hunska država. So pa, kot rečeno, bili zelo, zelo, zelo bojeviti in krvločni, pobijali vse, kar jim je prišlo na pot. Vsi so jih abhijali. Priseljevanje ljudstv je v Evropi povzročilo veliko, veliko sprememb. Najbolj v oči seveda padejo politične, propadle zahodno rimsko cesarstvo. Ne pozabi 476 je v letnicah. No in na tem območju so nastala številna manjša germanska kraljestva. Vzhodno rimsko ali bizantinsko cesarstvo je v bistvu preživelo te spopade, germano in slovano in obstajalo še nadaljnjih tisoč let. Vzhodno rimski cesari so v bistvu nosili naziv rimskega cesarja še naprej. No, druge so bile gospodarske spremembe. Upadel je obseg obrti in trgovine, spet se je uveljavljala blagovna menjava, torej samo oče za orodje ali orožje. Velika mesta so propadla in večina prebivalcev se je preselila nazaj na podeželje in se preživljala s kmetijstvom. Velike so bile tudi kulturne spremembe. Opazen je, je, opazen je bil upad. Pri Remljanih, ki pomeni, da je vedno manj ljudi znalo pisati. Vedno manj ljudi je razumelo latinski jezik, uporabljali so ga predvsem duhovniki in uveljavljali so se germanski jezike. No, in ponekud se je ta latinski jezik preoblikoval v nekere romanske jezike. Velike so bile tudi verske spremembe. Germani in slovani so seboj prinesli. Verovali v več bogov, ne. slovani so tudi imeli več bogov, no, in krščanske škofije so propadle po zahodu in srednji Evropi, in krščanska vera se je ohranila samo v Italiji in Bizantinskem cesarstvu. To zdaj govorim o začetku priseljevanja ljudstva. Ja. No, in končalo se je obdobje antike, oziroma srednjega veka, in začelo se je novo zgodovinsko obdobje srednjega veka. Srednji vek delimo na zgodnji srednji vek, od 5. do 9. stoletja, potem na visoki srednji vek od 10. do 13. stoletja in poznji srednji vek od 14. do 15. stoletja. No nekateri pravijo, da je srednji vek tudi a, temno obdobje človeške zgodovine, človeštvo je v tem času oziroma naj bi nazadovalo. Nekaj še o bogovih. Grmani so imeli, recimo, Boga vojne Odina, Boga moči, nevihte in svetlobe, Toria, recimo, boginjo rodovitnosti Freja. No in po teh bogovih se imenujejo nekateri dnevi v tednu, recimo v angliščini ali v nemščini. Friday je dan Freje, torej petek je dan Freje, torej te boginje. Rodovitnosti, ki jo imate sicer v zadju, torej četrtek, tako da boste vedeli, odkot ka ta imena, dni v tednu. No, slovani so pa imeli, recimo, boginjo ljubezni, lepote, lado, boginjo neba, svaroga, boginjo sonce in pravice, daš Boga, boginjo vojne, darovita, boginjo dežja. Do dolo in podobno. No, zdaj pa rešite drugo in tretjo vajo v samostojnem zvezku na strani 57 in peto vajo na strani 59.